Drage moje dame, danes se pogovarjamo, kako preprečiti podbradek. Podbradek najpogosteje nastane zaradi premalo izraščene, premalo izrazite spodnje čeljusti, ker premalo oziroma dihamo skozi usta, ne dihamo skozi nos, kjer mora jezik počivati na nebu oziroma ga stimulirati, da se s tem pravilno razvijajo vse te obrazne kosti. In seveda čeljusti, pravilen ugriz, pravilno dihanje, pravilen razvoj celotne drže. Ko je potem čeljust premajhna, je koža in to mehko tkivo preveč ohlapno in potem zastaja tudi limfa, se pravi, zastajajo toksini in telo jih uskladišči v maščobne celice. In tako nastane podbradek. Se pravi, na prvem mestu smo rekli dihanje skozi nos. Ozavestimo dihanje skozi nos, zaprta usta, jezik na nebu, konica jezika takoj za zgornjimi zobmi. Če imate težave z dihanjem skozi nos, si lahko pomagate z našimi MyoTape obliži za usta, ki jih imamo tako za otroke, kot za odrasle, kot za najstnike. Enostavno tako, da si čez noč, tudi čez dan lahko, recimo, ko gledate televizijo, si ga enostavno takole zalepite okrog ust. In s tem obližem potem lahko spite, karkoli počnete, ta vam vleče usta skupaj in pomaga, da dihate skozi nos. To je do sedaj v bistvu pasivni pristop. Mi pa potrebujemo potem še aktivni pristop, ker moramo okrepiti mišice ustnic, jezik in vse te mišice tukaj, ki sodelujejo pri požiranju, pri govorjenju, obrazne mišice. Tako da iz tega naslova vam pokažem eno hitro vajo, in sicer jezik na nebo, kjer raztegujemo podjezično vez. Če je morda skrajšana, bomo jo tako morda malce raztegnili in jezik bo laže počival na nebu, hkrati pa bomo bolj pravilno požirali, imeli tudi manj težav s škrtanjem z zobmi in z temporomandibularnim sklepom oziroma s čeljustnim sklepom. Te vaje povabimo seveda, da izvajajo tudi naši otroci. In s tem stimuliramo tudi narastišče te mišice, ki je v bistvu del našega podbradka. Zelo dobra vaja. Druga vaja je potem za ustnice, da so lažje zaprte. Lahko delamo takšne popse. Evo, zdaj sem enega naredila slišnega. Še bolje, še lažje pa si pri tem pomagamo z oromijo funkcijskimi pripomočki. Te imamo za otroke, seveda lahko uporabljajo tudi odrasli. Ker takole vlečemo oziroma držimo med ustnicami in se igramo različne igre. Tako da tukaj imamo različne pripomočke za otroke in za odrasle, ki jih lahko vstavimo v usta in še posebej otrokom, ne, pomagajo. Pomagajo vzpostaviti nosno dihanje, ker silijo jezik na nebo in krepijo ustrezne mišice. Seveda, če delamo z otročki, pri nas, ko delamo z otročki, delamo potem še vaje za integracijo primarnih refleksov, ki vplivajo oziroma ovirajo dihanje skozi nos. Sedaj pa, drage moje dame, si poglejmo še limfni del tega videa in sicer sedaj se bomo pa poslužile, bomo uporabile naše terapevtske masažne žogice, dobite v naši spletni trgovini. In sicer bomo vzeli eno žogico ven. Žogica je tako ravno, prav mehka in trda. In bomo naredili tako takle limfni potek žogico navzdol, tako da bomo potegnili limfo iz tega predela dol proti ključnici, kjer se izteka potem v vensko kri. Hkrati bomo s tem tudi masirale vagusni živec, če se katera spozna. To je še dodatni bonus te odlične vaje. Tako
kako se, v bistvu, kot da si radiramo, kot da si radiramo vrat, pritisnemo in povlečemo navzdol. Rame lahko še tako raztegujemo čeljust v vse smeri. In potem za konec si potapkamo ta predel. Čimer lahko naslednjič začnemo masažo, lahko najprej začnemo s to vajo, potem delamo potege in potem še enkrat zaključimo s tem, da pospremimo limfo dol. Tako da to pa lahko počnemo enih dobrih 5 minut vse skupaj. Zdaj pa malo za hec, malo za res. Jaz imam pa še tukaj takega ježka od Pranamat Blazine in potem se še z njim dodatno takole popikam ali recimo lahko se takole nasloni tudi pod brade gor in se stimulira tudi različne akupunkturne točke, energetske točke, prav tako se stimulira limfo. Tako da ta pripomoček lahko dobite kot bonus, ko naročite Blazino Pranamat. Blazino Pranamat pa lahko seveda naročite tudi z mojo kodo za popust. Kako pika dobro. To morate probati. Tako. Seveda, te tehnike lahko uporabimo tudi na obrazu. Na obrazu za pomlevanje naravni lifting delamo tehniko pritisni zavrti. Tako lahko v bistvu razbremenimo vse gube in stimuliramo tvorbo hialuronske kisline, prav tako pa lahko popikamo tudi obraz z ježkom. Ok, to je za danes vse, hvala, ker ste bile z nami ali mali se bile z vami iz vadbene klinike. Pišite mi, sprašujte me, karkoli vas zanima in vam bom z veseljem odgovorila. Se vidimo v katerem izmed naslednjih prispevkov. Čau! Thank you.